Pred nami torej pa pričetek počasi srečanja reprezentanc do 21 let med Slovenijo in Ukrajino. Gre za obračun prijateljske narave, kajti to bo tudi, pravzaprav je, generalka varovancev selektorja Primoža Glihe pred torkovim kvalifikacijskim obračunom v Bolgariji za uvrstitev na Evropsko prvenstvo, ki ga leta 2019 gosti Italija in San Marino. Finala pa tam izgubili proti Nizozemski z 0:3. Zdaj napaka gostov, priložnost za protinapad, tu je Mlakar, Jan Mlakar, priložnost za Mlakarja, ki je odlično preigraval, potem pa ostal brez zaključnega strela. Lepa poteza Vakulka, Vakulko, pa potem streli in obramba najprej vratarja Jurharja, potem pa do odbite žoge Stanislav Bilenki in Ukrajina vodi z 1:0. Poglejmo še enkrat, Vakulko je takole dobro podal. Zdaj dobra poteza Jana Repasa, Repas, odlična podaja, tu je zdaj priložnost morda za izenačenje. Zapletel se je malce Erik Gliha, potem pa je zmanjkalo Kramarič, tu je zdaj Mlakar in pa Tučić, izenačenje 1:1. Prav v finišu prvega polčasa, torej Slovenija do izenačenja. Za predložek iz kota bo tokrat poskrbel Jan Repas, nekdanji nogometaš Domžal. Lepa priložnost za Slovenijo in obramba pred menjavami, pa tudi prvi kot za Ukrajino. Priložnost za vodstvo in žoga je končala v mreži. Strelec zadetka pa Ivan Zotko. Ukrajina spet vodi v Ajdovščini. Ja, 3:1. 3:1, Ukrajinci so spet zadeli. Strelec pa, če sem dobro videl, je bil še enkrat Jan Spišek. Ožbej Kuhar. Kuhar s predložkom v kazenski prostor, pa priložnost in krasen zadetek Martina Kramariča. Znižanje rezultata v Ajdovščini. Prava mala mojstrovina Kramariča, odlična podaja tudi Ožbeja Kuharja, takole in strelom na prvo, a tam je posredoval tudi ukrajinski branilec. In v tem trenutku je odpiskal konec tekme avstrijski sodnik Manuel Schutengruber. Končni rezultat prijateljskega obračuna v Ajdovščini, Slovenija-Ukrajina. Vse odvisno od nas. Če bomo nasprotnega igralca napadali v sprejemanju žoge, potem imamo zelo veliko možnosti za pozitiven rezultat. Bolgari so tehnično vrhunski, mehki na žogi, imajo to virtuoznost, imajo to sposobnost kreacije v fazi napada, in če bomo to uspeli anulirati ali pa zmanjšati na minimum, potem lahko kot vsako tekmo tudi dobimo. Sigurno, treba bo popraviti neke stvari v obrambi, tako da v napadu treba še popraviti učinkovitost in bomo proti Bolgarom sigurno 100% pripravljeni. Bolgari so tehnično zelo močna ekipa, to je dokazano tudi proti Francozom, so igrali v bistvu do 60 minute izenačeno, kar je sigurno zelo dobro, ampak jaz verjamem v našo kvaliteto. Bo zelo težka tekma, tudi v gosteh, vemo, da v Bolgariji je sigurno atmosfera zelo napeta, ampak jaz verjamem, da bomo mi tekmo zmagali, ker imamo dovolj kvalitete sigurno.